Ja, upam, ja, da bo naredil. Napako, ne, jaz sem jo naredil. Jebem ti, jebem ti. Shit. Pozdravljeni, pa dobrodošli v novi epizodi serije Do prvaka. Spet se bomo malo podili s formulami danes v osmem delu. Prejšnjo dirko v Montrealu v Kanadi smo zasedali sedmo mesto, naše druge točke letos. Zdaj smo pa že tlele v nas na naslednjem vikendu v Franciji, proga Paul Ricard. Majstri tlele so že pripravljeni, da mi dajo tele prevleke, ki grejo v gume dol, pa da pičem na kvalifikacije. Proge ne poznam niti približen, pač poznam jo sam to, kukor sem prejem sem začel tole snemat, posnel. Prejem sem začel tole snemat, odvozil dva treninga, tako da sem saj malo spoznal. Ker je prej v igrcah nikoli nisem vozil, ker je v igrcah ni bilo. Ker je ta proga v Franciji zdaj po kar nekaj letih nazaj prišla v Formula 1 koledar, je res ne poznam. Malo sem jo spoznal zdaj na teh dveh treningih, ampak. Drugače zelo zanimiva proga, dost lepo urejena okolica, meni je ful všeč. Ja. Taka hitra proga, ni tako švohno. Je pa zelo, zelo, zelo zmedena proga, zaradi tega, ker če gledaš malo bolj iz višine, pa dol na progo, ne veš, kje je glih proga, kje bi se mogli. Zaradi tega, ker imajo ful možnosti, kako progo spelati za pač različne serije, Formula 1 pa ostale, pač avte, karkol. In imajo ful več variant, tako da če gledaš od ugor, je malo zmeden vse skupaj, tako da tlele par slik. Je malo zmedena, ne? Ja. Ja, tako kot sem rekel, evo, tlele smo zdaj že v garaži, majstri so pripravljeni, da gremo na kvalifikacije. Kar se tiče predelav, nič novega, pridejo šele v Britaniji oziroma Silverstoneu. Par besed več v sami progi pa na kvalifikacijskem krogu. So grete gume? So, dej, kar dol vrš, no. Pejmo. No, pa da vidimo, kakšen krok mi bo ratel postavit. Na treningih mi je šlo kar v redu, sem bil top 10. Tako da ja, evo, prv lev wing, taka dolga šikana, kar dosti hitra, kakor vidimo, tudi zelo široka proga. Tako se mi všeč te modre črte v progah. Tlele še ena šikana, pa tlele v desen, dosti zaprt v wing. Je pa lih ta popoldanski čas in tok na gravžnem sonce sije, da se sploh proge ne vidi. Na nekih delih. Tlele vidimo vijoličen prv del proge. Ne vem, če je lih najhitrejši, po moje so se kaj zmotali, bomo videli. Še ena šikana, ono tlele ti zdel, kaj je dosti zmeden, kaj gre. Kaj je ful enih cest, ampak ni tok zmeden, da bi zdaj kar nekam šel, da ne vedel kam, ampak tako. Mal, iz zraka. Spet vijoličen. Opa, linija svalena, hitar desen v wing, 300 na uro, ne moraš verjeti, kakšne sile morajo biti to. Rače, jaz spet vijoličen sektor sam, kakor sem pa videl, pa v drugem sektorju zaostajamo 90 za Raikkonenom. Kar ni tako slabo, da bomo videli. Še en dost zaprt v wing, lev, pa tlele desen počasen v ciljno. In to je v bistvu zaključen krok, zdaj pa da vidimo, kje bomo DRS, ki nam bo ratal 14. mesto za Leclercom. Dva izmed dirkačev sta postavila hitrejše kroge, še v zadnjih minutah Alonso pa še en, tako da Alonso je padel na 15. mesto. Leclerc je tudi padel iz 13. na 14. Alonso pred mano, tako da sem postavil na 16. mestu. Zanimiva dirka bo. Sem mislil, da mi malo bolj gre proga, no. Ampak zgleda so bili na treningu še malo take počasni cajti in so pa vsi izboljšali. Ker na treningu sem izdel, da sem pelil 1.36 z mehkimi gumami, zdaj pa Ultrasoft 1.35, tako da bo bolj taja, da so vsi ostali izboljša. Ste videli, ne, ni tako slava proga. Tako da ja, dosti nabijanja, pa gremo na dirko. Pred dirko pa še dobro, da sem se spomnil, moramo pa zamenjati menjalnik, ker, kakor ste videli na prejšnji dirki v Montrealu, mi je kar nekaj menjal brzine, pa ni šlo not, pa tako. Tako da moram zamenjati. There is no penalty for this action, super. Tako da bomo štartali tam, kjer smo postavili čas, se pravi 16. Zdaj pa res na dirko. Huda tale muzika od ta nove
F1 špice. No, tlele se ful dobro vidi iz tega le snemalnega kota, koliko je res variant, da lahko drugače spele v progo. 22,2 stopinje je malo oblačno. Saj je pa res, res imajo lepo zrihtan tele Francozi tukaj. Poglej, lahko greš naravnost, lahko greš kje, lahko greš kje. Da vidimo, če štartamo 16, je mogoče kakšna kazen ostalih dirkačev, pa mogoče kakšen mes pridobimo videli. Hamilton, Vettel, tako kot cel let, ista zgodba. Ker 16, Raikkonen šele 10. kazen. O, evo, namaz, pa Bottas 13. Jaz pa 14, tako da super. Leclerc pa Grožan, oba penalti, tako da Leclerc, moj teammate, starta 20. iz 14. mesta na 20. jaz pa iz 16. na 14. Mislim, da je vse v redu, tako da. Jože Požen, kva je to zdaj zaštekal? Pet rdečih luči, jaz upam na bolj dober štart. Bottas tlele pri nas na levi. Ja, štart bi lahko bil malo boljši. Tlele vidimo Harti takoj po levi, pa Sirotkin. Dej, hiter bencin na polno. Slab štart. Lahko tlele prijem mimo koga sploh. Ne smem se preveč obirati za temi dirkači, ki pa mi bojo oni ušli. Pa pa sem zgubil šanse za kakšno desiterico. Tlele, ko ga prehitimo, Alonso, Bottas se borita. Nekaj kontakta, tako je roka gor, ampak mislim, da je ratal. Pa še gasljiv na notranjo. Evo, 11. mesto iz 14. na 11. v bistvu iz, kar iz ene 18. na 11. glede na to, koliko mest smo zgubili na štartu, ki je bil zelo porazen. Nasleden je Raikkonen na 10. Tole je Magnussen. Jaz mislim, da lahko telefante ujamemo. Kako decent. No ja, štart je bil slab, ampak vedele smo se malo pobrali. Drugačna linija, če stale v vink. Zdaj smo pa že čist bliz Raikkonenu. Ker ga Magnussen malo uvera, po moje. A lahko tlele Kimija prihtimo. Po zunanji, pa še Magnussena. Po notranji v zadnjo vink, predciljno. Ja, mislim, da je uspel. Čeprav sva en ob drugmu, evo, čist v štric. To bo tlele potegnul boljšo. Zadi kontakt med Magnussenom pa Raikkonenom. Ja, jaz sem mogel tlele malo Magnussena ven pelat. Pol je pa on nekaj motovilu, pa hotel nazaj iti, da ne bi čist preveč dirkalnik ven spustil. In je na polno zadev Kimija v krilc. Kimi je pol krilc tudi zgubil in mislim, da je za Kimija ta dirka uničena. Okej, 9. mesto, nasleden je Ocon. Oziroma obe Force Indiji sta naslednji. Za mano, kar mer vidim, 10. Raikkonen. Ampak mislim, da ga bojo zelo vsi prehitel, glede na to, da mu manjka pol sprednjega krilca. Ok, drugi krok. Zdaj smo že čist bliz Ocona. Če lahko tlele v prvi vink naredimo premik, ne. Ampak je bilo pa bliz. Lepo mislim, da bi ga mogel. Tud ne. On se ne da. Lele v tale desen, zaprt v vink na notranjo. In ja, hvala za pozicijo. Leden je Perez, 7. Prsta pa oba Renoja, ampak ona da sta pa že kar dost naprej. Okon probava tlele na notranjo. Spet kontakt, spet vigne na roka. Moram malo znižati tole baterijo, če ne vse skupaj zaribal. Ocon se spet približuje, pogledajte to, no. Tako močnejši avto ali pa tale Force India. Po zunanji v tale ta hiter vink, ker dirkači grejo 300 na uro čez njega. Ampak ne za dolg. Mi ratel tlele po notranjega nazaj prihteti. Pozna se, ko ugasneš baterijo. Da gre avto dosti manj. Kevin Magnussen is out of the race, kva se je pa zgodil? Tole je posnetek iz Leclercovega vozila, ki je trenutno v zadnjem mestu, pa kako je Magnussen takole upočasnil, pa pol kele zapelo zgleda. Je motor šel v koragu. Rumena zastava, Sainza je zavrtel. Zgleda sta s Hulkenbergom zadela. Tlele pred to šikano se mu je postavil na zunanjo in ga je hotel prehitet v šikano. Ampak se je zbremzal.
in zgubil dve pozicije. Oziroma tri, kaj je šel Okon mim. Mi smo pa dobili eno mesto, tako da trenutno na sedmem. Okon spet probava potem leta hitrem v ovinku, sam za razliko od prej zdaj po notranji. Malo kasnejšno bremzanje. Tle nas ful ujame in to sam zaradi unga DRS, čim prej moram prijeti mim Pereza. Šesto mesto pol, če nam rata. Tega pa sploh nisem pričakoval. Sploh ga nisem hotel prehtevati, ne vem, zakaj je to hiter bremzo. Malo kasneje sem bremzo, sem videl, da se je šansa ponudila. Sicer to drugače ni prav. Če tlele dobro pogledate, sem šel štirimi kolesi za belo črto, kar se ne sme. Ampak glede na to, da nisem dobil... Virtualni safety car. V glavnem ja, če ne bo nobene kazni, bom obdržal mesto. Če pa kazen, bom pa vrnil mesto. Virtualni safety car, sicer ne vem zakaj, nekaj se je mogel zgoditi. Tam gor je delta in moraš imeti pozitivno, če imaš rdeč, takole kot zdajle. Aha, evo. VSC se je končal, se pravi virtualni safety car. Trenutno na četrtem mestu. To se mi pa še ni zgodilo, malo bom probil zaprt Pereza. Upam, da bom naredil. Napako, ne, jaz sem jo naredil. Jebem ti. Shit. Drugač pa v temle šestem krogu trenutno vodimo dirko. To se nam pa še ni zgodil. V tejle seriji seveda so pa vsi ostali šli v bokse. V bokse, zato sem prvi, ne. Ok, caj da gremo še mi v bokse. Me pa ful zanima, kje bomo nazaj prišli na progo, ker mislim, da to, da sem ostal še en krog zuni, da ni bila glih dobra ideja. Kako na devetem, desetem mestu? Še Bottas mimo, ali kva? Kako je pa to možen? Zdaj je edina varianta. Svalena linija, bo šel tudi Bottas mimo. Kako je to možen? Lahko Bottas tlele v to šikano nazaj prehitimo. Mislim, da bo ratal... Ja, deseto mesto, no. Vse ni toliko slabo, glede na to, da smo štartali 14. Ampak... Meni je tist pet mest. Ali četrt, ali šest, se ne vem, kjer smo bili. Ne se pet. Bil kar všečno. Ok, končujemo krog 9. Zdaj v tem krogu mi je ratal kar dost približati Perezu. Bottas je ful zaostal, zgledam. Res ene, res ne probleme z avti. Kdo je bil v boksih? En McLaren, ne. Zdaj, ko sem gledal, kdo je bil v boksih, sem pa palil linijo. Opa. En je bil v boksih, se mi zdi, da je en McLaren. Ki je bil prej v top 10, tako da smo zdaj padali na 10, 9 mesto, tako da je super. Tlele v zadnjem delu dirkališča se mu ful približamo. Ampak zdaj DRS-jem pa baterijo do konca pa bencinom, pa mislim, da bi mogli tlele na notranjo prijeti pred prvim ovinkom. Mislim, da bo ratal. Ja. Je. Čak, kako? Pa je bil zgleda še en v boksih, ali kva? Jaz bi mogel zdaj prijeti na 8 mest, ne na 7. In Perez prehiteva po tele. Ja, pa kva ima 20 kojnov več, ali kva? Tlele na notranji. Opa, malo kontakta. Ampak smo dobili nazaj mest. Mika se v tem cajtu, ki se mi bockamo, Okon lepo beži. Nam pa tudi šesto mesto izpred oči. Rima. Aha, nekaj se je zgodil. Nekaj se je zgodil, rumena zastava, rumena avto, se mi zdi, da je Renault. Ja, Renault. Loga. Pa kva dela tip? Zgleda se je zbremzal. Ali nekaj mu ni bilo jasen. Pa je šel pa prav počas. Pa se je pa on odločil, da bo desno na polno zavil, jaz sem ga pa skoraj nabasal. Ampak ni važen, še en mest smo dobili, tako trenutno na šestem mestu. Final lap, zadan krok, koliko vam dar pa čist zaritil. Sami napeti momenti. Tudi prejšnja v Kanadi je bila napeta z Raikkonenom, ne. Če bi končal šesti, je bila to naša najboljša uvrstitev do zdaj. Zdaj imamo dva sedma mesta. Tlele tale ravnina bo zdajle ključna. Itak bo probal prehiteti, probal ga bom zaprt. Pa malo zrint, drugače ne gre. Pa tlele po zunanji, a bo šlo? Mislim da. Max Verstappen je vodilni in zdajle je prehaja na ciljno ravnino in bo zmagal. Veliko nagrado Francije. Zanimiv. Nam bo pa tudi tale šesti mešče nam ga uspe prdirkat lihtko pa zmaga. Še zadan ovink, mislim, da če bo vse v redu. To, šesto mesto.
kukar ste pa videli, ne? So bili pa za nami, takoj, Hulkenberg, Perez, pa potem se mi zdi, Bottas pa Raikkonen si na kupu. Evo, super, hvala ekipa za dober avto, evo, Red Bull itak se veseli, ker se mi zdi, da leto še nimajo zmage. 14 ga na 6. mesto, super. Ni slabo. Pa še driver of the day smo dobili, kar je rekel komentator, I have to give it to Thomas, tako da evo, super še to. Na 9. mestu smo trenutno v seštevku skupnem 20 točk. Takoj za Sainzom, po tele uspešni dirki smo pa zihar dobil ful enih točk. Tako da bomo pred dirko, kjer je naslednjo? Avstrija se mi zdi, Red Bull. Pred dirko v Avstriji probal kaj posodobiti. Prejšnja predelava sprednjega krilca prije šele v Britaniji, Velika Britanija Silverstone. Tako da vidimo. Ja, tale pride čez 2 tedna. Vso nisem vedel, da imamo tudi glavo motorja na predelavi in da bo prišla čez en teden, se pravi v Avstriji. Enoč, edino kar nam ostane je šasija 980. Da bo tole prišlo čez 3 tedne. Dole bomo dali pa še tole general wear, koliko se avto obrablja, da ne bojo vsako dirko problemi. Tako da ja. Evo, to je to. To je to za današnjo epizodo 8, lepo se mejte, pa se vidimo naslednji teden spet v tejle seriji, ker zdaj ta teden bojo vlogi, pa imam dirko, tako da, pa se mejte, čau.